Razstava v galeriji Krško ima naslov Angeli na dnu revirja. Je pa naslov nekako speljan kako koncepta, torej soočenja mojega dela, ikonografije pa vsebinskih postulatov z samim prostorom galerije. Ne. Prostor je, torej galerija je umeščena v desakralizirano baročno cerkev. In ima zelo močne elemente te bivšega konteksta. Ne. Po drugi strani pa se potem pač, torej moja ikonografija izhaja iz lovstva, iz narodne identitete, pa mojih osebnih spominov. Ne. Jaz izhajam iz lovške družine, sam sicer nisem lovc, je pa to močna zaslomba v mojem otroštvu. Ne. Moj dedek je bil lovc, moj stric je lovc in tako naprej. Sama postavitev je razdeljena na recimo temu dva dela, torej moj klasično slikarski del, s katerim se največ ukvarjam, in pa potem moj recimo temu ready-made, ali pa temu rečemo neki objekti, ki jih spajam skupaj, pretežno spajam lovske elemente. Torej rogovje, dlake, kože, lase, z gospodinskimi ali pa človeškimi elementi bi bilo bolj natančno. In v kontrastu z slikarskim delom, kjer se v bistvu preko tehnike pa načina slikanja pa konceptom, se v bistvu pri objektih ukvarjam z mogoče malo bolj poetično naravo mojega dela. Iskanje nekih ali komentarjev, nekih zelo enostavnih izjav ali pa tudi celo vicev in tako naprej. Za moje slikarsko delo je, ne vem, najbolj ga odraža, oziroma večina ljudi se na obesi gliz zaradi tehnike, ki jo uporabljam. Torej, slikanje na maskirni trak, krep trak, tale ta rumen slikarski trak, ki se uporablja v slikopleskarstvu. Nanj v bistvu z akrilno barvo posegam, pa slikam v realistični maniri. Potem pa, ko sem nekako zaključil z tem fotorealističnim motivom, ga začnem secirati, rezati, trgati in spajati oziroma sintetizirati na novem platnu ali pa na novem nosilcu. Zakaj pa to počnem, je pa zato, ker najbolj me pri slikarstvu v bistvu zanima nekako sintetiziranje prostora pa spomina, povezano z časom pa kontekstom, ki to nastaja. Ne. Torej, zanima me, kako lahko nekim osiromašenim podobam, ki jih najdem na spletu, ki so pretežno lovske narave, podelim novo telo. Z tega skušam v bistvu potem postavljati določene izjave, kaj slika danes za moje pojme je, pa kako se lahko obnaša in kaj je tudi naloga v bistvu sodobnega slikarja, da se v množici vizualnega preobilja pa podob, ki se nam žarčijo preko ekranov, kako jih v bistvu zopet potegniti v naš prostor nazaj, torej kako jim dati novo snov, kako se v bistvu srečevati z nečim, kar je popolnoma oddaljeno od nekega primarne narave, fotografije ali pa podobe, kot smo bili do zdaj vajeni. Ne. Slika v samem zgodovinskem smislu, ne, torej zadnjih 600 let se je vedno ukvarjala z naravo, torej z avtorjem, ki to naravo prenaša potem na platno, ali se ta platno potem pojavlja v fiksnih nosilcih v cerkvi ali pa v stavbah, potem z premičnimi nosilci od renesanse naprej, pa potem v modernizmu z avtorjem samim kot generatorjem narave, ne, torej Pollock je nekoč rekel, ne, on je narava, ne rabi druge narave. Ne. Jaz pa mislim, da v bistvu danes avtor zelo težko v bistvu avtonomno izraža naravo. Tudi sam kot narava je razdeljen, je v bistvu neavtonomen. Ne?
da je pozornost razpršena na vse te ekrane, pa na vse te sisteme, ki nam kradajo to pozornost, nas skušajo razparcelirati, ne, ali so to klasični mediji ali pa novodobni mediji, socialna mreža in pa druge mreže, ki se sistemsko nam usiljujejo kot tatovi pozornost, pozornosti, da se tako izrazim. In mislim, da slikar danes, vse, kar še lahko skuša narediti, je v bistvu upeljati nek trud pa napor, da zasidra ves ta flow v en statični nosilec. To pač mislim, da bi znala slika biti nek, rečemo temu statični nosilec, ja, jo. Kako pa to narediti, ko sem se začel ukvarjati, naprimer, z kako slikati zdaj na nek način, ki bi vse to inkorporiral noter, torej in moj spomin in ekološke teme, pa lovske teme, pa teme vprašanja nasilja, smrti, pa kako človek postopa proti naravi, pa kako v bistvu se soočati z mankom angažiranosti in pozornosti v naših življenjih, je, da pač, poskušam podobo seliti iz enega konteksta ali pa medija v drugega. In tukaj mi pride ta trak, ta moja tehnika zelo prav, zato ker začnem v nesnovnem svetu interneta, kjer najdem podobe, potem se srečam z zelo fotorealistično aplikacijo te podobe na klasičen način, še celo predmodernističen način, potem pa z rezanjem in seljenjem, dobesednim fizičnim seljenjem teh trakov na novo platno raziskujem, kaj se zgodi s tem prostorom, ki se vmes postavi med vsemi temi različnimi mediji pa novo nastalim telesom. Če se vrnem na samo postavitev razstave, sem skušal potem postaviti nekakšno zgodbo ali pa vsej napeljati na neko branje, ki srečuje te različne izjave z nekim določenim kontekstom ali pa. Ker na eni strani imamo v bistvu te grozne podobe brezimnih lovcev, ki uplenjajo živali za, rečemo, neko določeno tradicijo, zelo težko rečem lovstvo kot narodno konstitutivni element naše družbe, ampak vseeno pa je prisoten, ne, v bistvu ena najstarejših obrti ali pa poklicev. Ne. Na drugi način pa v bistvu se in objekti in slike srečujejo z neko radikalno razdeljenostjo, z nekim radikalnim rezom. Ne. In večina kosov, ki so tam postavljeni napram razrezanih slik, so razdeljeni sami v sebi, torej, ker se srečuje ta sodobna tehnika, ne, od mesoreznic do flash mašine, do mikserja, ne, na primer. Na drugi strani pa so konstitutivni elementi tega v bistvu zelo preprosti, zelo elementarni, lasje, koža, nekaj toplega, ki se začuje z nečim hladnim, neka dihotomija, ki v bistvu bi naj iskala neko bližino, ne, se zgodi. Ne. Vse upam, no, da se v bistvu to izrazi noter. In ta kontrast me je v tele postavitvi najbolj zanimal. Ne. Zdaj, to je centralni del postavitve, ne, ker v bistvu cerkvica je narejena kot neka štiriperesna deteljica v tlorisu. In v osnovnem centru je tale zgodba te razdeljenosti, upam, da nekoliko toliko spostavljena. Medtem ko pa v zadnjem delu, kjer je nekoč bil oltar, sem pa postavil en kos, ki je pa mogoče še malo baročen, malo poetičen tudi, ne. Je pa ogromen format slike, na kateri je prikazano metanje v jame, svin, in podoba je ukradena iz Kitajske, kjer so svinje metali v te jame, ko so zaradi svinske gripe, ne, so jih v bistvu eksterminirali. Ne. Pod to sliko pa je postavljen en taki zvočni pis. Torej, pač tale kos ima v bistvu je upodobljen jelen, pokrit jelen na tehle vojaških nosilih, ne, zgleda kot nek ranjenec, ki ima dihalni mehanizem, torej tam lahko vidimo neko počasno gibanje prsnega koša, ki pa ima zvočni element, torej žvižganje najljubše pesem mojega pokojnega dedka, torej je pa ena lovska pesem V gozdu tam. Ne. In to sem mu zapel tudi na pogrebu, ne, lovski pevski zbor.
Tako da je v bistvu kot neka žalostinka, nek mini dialog, oltarni kos, ki bi naj vse skupaj nekako povezoval v neko, rečemo temu, bolj eulogijo, no, za mojega dedka. No. Lovstvo je, lahko grem na primer veganski način gledanja, zdaj kao, to je vse bad, ker pač, ali pa tudi humanističen način, da pač to bad, ker mi sami postopamo proti naravi zelo nasilno. Ne? Od zgodovine človeštva smo vedno, to je rojstvo civilizacije, nasilje nad narava. Ne? S kapitalom ali pa z sodobnim kapitalom se še to v večjo skrajnost porine. Ne? Po drugi strani pa kot nekdo, ki je odraščal v lovskem okolju, dobro vem, da v bistvu tudi smo to tako daleč pripeljali, da v bistvu sama divjad brez, rečemo temu, usmerjenega lovstva ali pa lovstva kot ohranjanje te populacije več ne gre. Ne? Skratka, tako daleč smo že potisnili vso zadevo, da je lovstvo neki gnusni mus, da se tak izrazim. Ne? Tako da nisem zdaj a priori proti, nisem pa tudi za. Mislim, da obstajajo načini, kako bi se lahko to drugače operirali ali pa lahko vsaj debatiramo o tem. No? Zanimivo imam na svojih razstavah po večini, ne, da v bistvu v Mariboru se spomnim razstave Ta je lovska, kjer so bili pač veganski aktivisti, ki so pač izražali nek določen manifest, pa prebrali svojo zadevo, je pa bil tudi povabljen lovski pevski zbor in od obojih sem dobil negativne kritike. Ne? Torej, nobenim ni všeč to, kar počnem. Ne? Ker pač lovci namarajo, da se na ta način ukvarjam s tem materialom. Vegani pa tudi ne, zato ker smatrajo to kot skrunjenje. No, oboji smatrajo to kot skrunjenje, ne? Ampak to so zame zgolj materiali. Jaz nisem lovc, jaz ne grem v gost pa uplenim svoj material za sliko, ne? In ga kupim. Po večini od vdov na bolhi, ne? Ker pač nimajo več s tem, kaj početi, ne? Naprimer. Lovstvo smatram tudi kot iz odskočilo desko za, lahko za različne izjave, ne, za odvisno, kako postavim. Ne. V tem kontekstu te razstave v Krškem je bolj kot žalostinka postavljena vse skupaj, ne, kot elegija. Ne. Medtem, ko pa v drugih postavitvih sem bil ali izrazito političen ali pa ekološko izjavo skušal izpostaviti, ali pa se direktno ukvarjati z naravo, slikarstva ali pa mediji. Ne. Tako da, v bistvu, lovstvo mi lahko odpira različne izhodične točke za nek narativ. Ne.